Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o tradicionalni kitajski medicini v povezavi z nosečnostjo. V moji družbi dr. Yao Yunhao in Miha, ki bo tudi super tole prevajal. Imamo pa še tudi eno kandidatko tamle na mizi, ki pričakuje svojo terapijo. Ampak več o tem kasneje. Pri sami nosečnosti moram osebno takoj zelo pohvaliti akupunkturo. Sama sem se precej časa pripravljala in ena izmed priprav je bila tudi akupunktura v samem začetku, ki me spremlja tudi zdaj v času nosečnosti. Sicer pa nasploh nosečnice se za akupunkturo odločijo v katerih primerih? Verjetno neplodnost, pa pred porodom največkrat. Ja, verjetno te dve obdobji sta najbolj pogosti, pred zanositvijo, kot mogoče zdravljenje ali pa kot pomoč pri težavah z neplodnostjo, ali pa pred samim porodom, kot priprava na porod. Sicer pa lahko ženske pridejo po pomoč tradicionalne kitajske medicine tudi vmes med nosečnostjo, kot pri težavah s kakšno slabostjo ali kaj takega, ali pa tudi takoj po porodu, če so kakšne težave z dojenjem ali pa kaj takega. Kateri so najpogostejši vzroki za neplodnost po tradicionalni kitajski medicini? 最常见的其实有很多啦，我说一个最常见的就是宫寒，我们就说的是子宫里面太冷了。Najbolj pogosti pa je, se imenuje kot mraz v maternici. Se pravi, v današnjem svetu se je to majčkeno spremenilo, ne? Imamo vročo glavo pa hladno maternico, mora biti pa ravno obratno verjetno. Zgleda, ja. Odlično. Jaz predlagam, da kar greva z dr. Yaotom v akcijo in sicer, kaj bo dejansko demonstriral en primer verjetno akupunkture kot pripravo na nosečnost oziroma pri neplodnosti, kako je s tem? Točno to. Doktor bo naredil akupunkturo v smislu dopolnitve, dopolnjevanja sfere vpliva krvi. Ker glih tako, kot je za moške bolj, kakor je za moške pomembna či energija, je za ženske bolj pomembna kri oziroma, ne, kakor je či je yang, kri pa je yin, je tekočina. In doktor bo naredil akupunkturno terapijo, ki je usmerjena v krepitev krvi. To bo pa naredil tako, da bo stimuliral točke, šu točke na hrbtu, in sicer točke, ki nekako reflektirajo sfero vpliva glavnih notrnih organov. Mislim, da tle je stimuliral točke srca, potem bo stimuliral še točke jeter in pa ledvic. Ker dostikrat v povezavi z mrazom v maternici gre za to, da je recimo primanjkljaj yanga v sferi vpliva ledvic, kot primanjkljaj yanga ledvic ali pa tudi primanjkljaj yina ledvic, ki se pol pokaže na tak način. Se pravi, dejansko to, ki so nam mame govorile, ne nositi prekratkih majčk, ne kazati popka, pa ne kazati, to dejansko vpliva na takšen način, da lahko imaš težave z neplodnostjo. Ja, babice so vedele. To dejansko je res. Mogoče na kratek rok je vse en. Če en dan ženska nosi kratko krilo, ali pa če en dan ima kratko majčko z izpostavljenim popkom. Če pa to traja celo poletje, se pa lahko ta mraz, ko bi rekel, pride v globino in pol malo vpliva na ta energetski krogotok v telesu. Srce, jetra, branica. Doktor je stimuliral točke srca, jetra in branice, ker so vse, ko bi rekel, dosti v povezavi s krvjo. In za žensko, po eni strani več, ko ima krvi, lažje zanosi, lažje zanosi. Wow, zgleda zelo preprosto, ampak hkrati pa vidim, da so igelce kar precej globoko. Ampak recimo v temo sklopu ne bom rekla samo pri težavah z neplodnostjo, zaradi tega, ker sama nisem imela težav z neplodnostjo, pa sem se odločila za pripravo z akupunkturo, tradicionalno kitajsko medicino, ker gledam bolj preventivno, kot tudi nasploh tradicionalna kitajska medicina. Ampak koliko krat preden se par odloči, bi bilo fajn
da gresta mogoče celo oba, ne? Huayun之前, 男的女的都应该来看看中医医生吗? 建议吗? 对,是的,是的, 我们讲的阴和阳嘛, 男的就是阳, 他要有很足够的阳, 就能够正常的有, 让女人怀孕的能力, 女人她属于阴, 她就是要有足够的阴, 她才可以更好的怀孕。 Je zelo pomembno je to ravnovesje med inom pa jangom. In zdaj po eni strani vsak posameznik ali posameznica je žetkovnikat, pa se gre za njega, znotraj njega, pa še kot par, pa tudi. Zdaj, jaz mislim, bolj, ko vsak človek pozna svoj energetski vzorc, lažje je, ko bi rekel, je bolj zdrav. In v tem smislu je recimo za moške zelo pomembno, da imajo dosti janga, da imajo dosti jank energije. In obisk pri strokovnjaku tradicionalne kitajske medicine lahko človeku, ko bi rekel, pokaže, aha, kje ima mogoče kakšno slabost, kje ima kakšen prebitek ali pa primankljaj v energetskem smislu. In strokovnjak mu potem lahko da nasvete ali v povezavi s telovadbo, ali prehrano, ali pa samo masažo oziroma akupunkturno stimulacijo določenih točk, ki lahko, ko bi rekel, prispeva k bolj harmoničnem stanju. Se pravi, ni nekega splošnega protokola, zdravnik to naredi res po meri, pregleda, utrip, jezik, tak cel protokol, ne? Ja, kompletno pregled. Odlično. Tole je zdaj to, ne? Teh šest iglic se lahko usedemo, ne? Da ona bo pa zdaj počivala. Odlično. Imam vprašanje, doktor Yao Yonghao. Veliko krat poslušam pare, ki pravijo, da se dolgo časa trudijo, gredo od zdravnika do zdravnika, ki pa jim rečejo, da je vse BP, da ni nič narobe, da mogoče je pa stres ali pa karkoli podobnega. Je tudi v teh primerih, recimo dobro, da pridejo na akupunkturo, lahko pomagam? Ja, doktor je srečal veliko takih primerov, kjer so, ko bi rekel, izvidi, ali pa tudi recimo sploh ginekološki izvidi, ultrazvoki rodil v mejah normale, ampak je pa, nosečnost se pa ne zgodi in mogoče to spada med tisto vzorec, ki mu tradicionalna kitajska medicina pravi, kot kar lena jetra. Ker jetra so tudi tista, ki uravnavajo čustva in ta, ko bi rekel, stres se najbolj pozna potem na jetrih, jetra tudi delajo kri in tako naprej. Tako da ja, to je en tak vzorec, ki ga tradicionalna kitajska medicina pripoznava in tudi ureja. Kaj pa recimo, da pridajo ljudje, da imajo iz strani zdravnika točno neke določene zadeve, kot so, ne vem, ali ciste, ali miomi, ali kakršnekoli druge prepreke, je tudi takrat primerna akupunktura kot podpora torej pred zanositvijo oziroma za zanositev?肯定肯定，因为我们是在，嗯，我们只是按中医的方法去分析它，究竟是心、肝、脾，有的是肾出了问题，有的是这个子宫太冷了，我们就去针对具体的原因进行治疗。 Ja, mi še vedno delamo po principih tradicionalne kitajske medicine in pač pustimo cisto ali pa miom, da je, kakor je, pa se bolj koncentriramo na to, ko bi rekel, na sfero vpliva srca, ledvic, vranice, ker mogoče, ali pa recimo na mraz v maternici, ker mogoče je glih to, da je bila sfera vpliva ledvic ali pa vranice premehna, vzrok za to, da je miom nastal ali pa cistica. In pač cistico pustimo in delamo pač to, kar dela tradicionalna kitajska medicina. Uravnavamo energijo v telesu. V Sloveniji vsak šesti par dejansko išče neko pomoč, kar se tiče same neplodnosti, ker se dejansko ne zgodi. Je to res, kar rečejo, da velikrat se pa sam preveč obremenjujejo oziroma preveč stresa dajo, preveč pritiska dajo na vse skupaj, da se je treba sam sprostiti? Kandim. 心理的压力，比如说紧张，压力大，这个在中医里面讲就是肝气，肝气郁结的话，这个人是很难很难怀孕的。我们把这个肝气疏通就好了。Drži, neka povezava je med skrbjo
ali pa zaskrbljenostjo in tem, da se polči kakor vozla, da ne teče tekoče, ampak se začne vozlati. Glih tako kot recimo, če je človek preveč zaskrbljen pred izpitom. In pa, ker je toliko zaskrbljen, ne more niti dobro jesti, ker dobro ne je, pa tudi energija dobro ne teče. Se pravi, imamo malo treme, po domač povedan. Ja, in se dejansko, na dolgi rok se dejansko lahko pozna, tudi na čist fizičnem nivoju. Sama se na porod in tudi sicer v celotni nosečnosti in prednosečnosti vsi pomagam dejansko in sem zelo hvaležna dr. Jao Junhao. Hvala lepa za vse terapije, ki mi jih nudite. Nič mi ne manjka, ampak kar hodim. Mi je fajn, da se super in dobro počutim. Slišim pa, da veliko tudi gospa, ki danes tukaj z nami leži, pred porodom dejansko hodijo veliko na akupunkturo, seveda v želji, v upanju, da bo lažje zaroditi. Terapije kot priprava na porod, dostkrat potekajo v dveh smerih. Eno je, da se pač krepi maternica kot taka, kot mišica, oziroma po eni strani, da se mišica krepi, po drugi strani pa, da se sprošča vse to krog maternice, pa kolkov, pa vse to. Po drugi strani pa kot psihološka sprostitev, ne, ker porod je tak res poseben dogodek in stres glih tako lahko ovira. Ne? Tako da po eni strani gre za sprostitev, po drugi strani in psihološko in tudi čist fizično. Po drugi strani pa za krepitev te največje mišice. Wow. Koliko krat recimo se priporoča nosečnosti? Pa verjetno to v zadnjem mesecu, v zadnjih mesecih? Ali že kar vmes? Čen je cemalaj. Še boš odzvehal, iga je laj, cemalaj, cosu. Zadnji mesec oziroma zadnji mesec pa pol nosečnosti, približno po dvakrat na teden so te terapije. Super. Nekatere, ki predvsem prvorodke, ne, ki pride rok, pa ne bi rade rodile s carskim rezom ali pa ne bi rade, da se jim porod pospešuje dejansko z nekimi takimi drugačnimi postopki. Dijica lahko pomagaš sprožiti porod tudi z akupunkturo. Ena je točka, ki prav sproža porod. To je točka, zadnja točka na meridijanu žolča, ki se konča na mezinčku na nogi. Točka je kakor ekstremni jin, se imenuje. In ja, to je točka, ki dejansko sproža porod. Poleg tega pa tudi točka hgu, ki sicer poteka tle gore, ampak je točka, ki je uravnava debelo črevesje, pa točka križišče treh jin kanalov na nogi. Recimo te dve točki na splošno, pa ta na koncu mezinčka, pa konkretno je točka za sprožitev poroda. Wow. Sama delam še z drugimi strokovnjaki, sodelujem še z drugimi strokovnjaki v času svoje nosečnosti in vem, ko so mi zelo konkretno zabičali, ne hod nikamor drgam na nobene druge masaže, na nobene druge zadeve, samo akupunktura in nič drugega, kar se tega tiče. In še to mora strokovnjak točno vedeti, katere točke lahko in katere ne sme. Torej, strokovnjak tradicionalne kitajske medicine je seznanjen, ve, katere točke lahko, pa katere ne, ker ne sme verjetno vseh. Drži. 我们为了要迎接那个要照顾那个腹中的小生命，一定要非常谨慎、非常严肃的对待这个。Treba je biti zelo pozoren, treba je zelo paziti na to malo življenje, ki nastaja
v trebuhu. Odlično. Evo, mi pa tale trenutek vabimo, da se nam pridruži Darja. Darja je namreč tista, pozdravljena. Kaj boš danes pokazala? Nekaj super za bodoče mamice, ne? Torej, to je nekaj, kar je za bodoče mamice, za tiste mamice, ki so že, pa tudi za tiste ženske, ki so že v meni. Skratka, to je ena čisto univerzalna vaja, ki pripomore k temu, da ustvarjamo ravnovesje med jinom in jangom, med nebom in zemljo. Odlično. In tudi, če so vse vsi med ekranom, so vabljeni, da lahko to napravijo, ker je zelo enostavno. Odlično, izvoli, Darja. Gibi so zelo počasni. To je izjemno pomembno. Potem dvignemo najprej eno roko in jo zadržimo tako, da je dlan obrnjena navzdol in s tem usposabljamo povezavo z energijo zemlje, se pravi z jin energijo. Potem obrnemo dlan navzgor in usposabljamo povezavo z energijo neba. In na to zaokrožimo in gremo skozi središče, kajti tu med prsnima bradavicama je središče srednjega dantijena, srednjega energetskega polja, ki je tudi energetsko središče ženske. Za razliko od tega, da je pri moškem pomembnejši spodnji dantijen, se pravi področje v trebušni votlini, je žensko središče srednji dantijen, ki zajema področje prsnega koša in srca. Jaz bi mogoče dodal sem to ta telovadba po principih tradicionalne kitajske daoistične filozofije, kakor ji sledi tudi tradicionalna kitajska medicina, ne pripoznava to energetsko razliko med moškim pa žensko, tudi v tem smislu, da, ko bi rekel, niso čist iste vaje za moške pa ženske, oziroma usmeritev pozornosti je drugačna. Tako, kakor je Darja rekla, kakor so moški na zunaj yang pa na znotraj yin, pa ženske obratno, je pol ta, kakor je za ženske energetski center med, ne, na sredini telesa, je za moške pa drugač. In to je recimo pri telovadbi, kakor je qigong, kjer ni pomembno samo gibanje telesa, ampak tudi to gibanje energije, zelo pomembno. Oziroma se lahko zelo pozna na mesečnem ciklusu. Mesečni cikl ženske je seveda vezan na luno. In to pač nekateri prepoznavamo ali pa nekatere imamo mogoče to urejeno, ko je luna polna, takrat je skrajni yang, kar pomeni, da ženske takrat imamo menstruacijo oziroma nosečnice rojevajo. Medtem, ko je mlaj, takrat je čas ovulacije in to je tisti čas, ko bi lahko rekli skrajni yin. Ko je skrajni yang, gre pač kri, gre džing, kot je omenil že prej Miha, iz telesa in takrat izgubljamo na nek način veliko energije in zaradi tega moramo biti še posebej previdne. Wow. To je en dan pred polno luno, pa 3 dni načeloma. In potem, ko je čas ovulacije, takrat je spet dobro, da počivamo, zaradi tega, ker takrat, sploh če si želimo zanositi, je čas, ko lahko skrajni in ko telo najlažje sprejme seme in pač ženska šlucina. Hvala za vse te informacije. Danes ste torej slišali tisočletja stare informacije, ki so ženskam pomagale, da so lahko zanosile, da so zdrave otroke donosile in da so si na takšen način tudi lajšale porod in seveda tudi poporodno obdobje. Statistike poporodne depresije so kar konkretne. Tako da ja, ne vem kako je pri vas, ampak jaz bom vsekakor tudi letos podarila kakšen darilni bon ravno za akupunkturo, da ne kupujem bedari, da ne kupujem takih stvari, ki se uničijo, porabijo, kakorkoli pa že, ampak da začnemo ljudje več vlagati vase, v svoje zdravje in dobro počutje.